Pripravili eno zanimivo igrico, ki jo pripravljajo dijaki naše gimnazije, drugega letnika. Potem smo pa kot posebno gostjo povabili pisateljico Deso Muk, ki je našim dijakom pripravljena odgovoriti na vsa vprašanja, ki jih imajo. Tako da bo to nek zanimiv večer, ki se ga vsi veselimo. Kakšne poezije? Prosim? Kakšne poezije? Ki so predstavila? Desa bo predstavila svoje pravljice, svoje romane, svoje kolumne, tisto, kar piše, po čemer je priznana, pa tudi nekatere igralske dosežke, ki jih pač izvaja. In kakšno predstavo vaši dijaki? Oni pa pripravljajo sodobno Romeo in Julijo, ki jo verjetno poznate v Shakespeare, ampak so jo malo priredili na ta sodoben dijaški način. Koliko jih nastopa v... Mislim, da od 10 do 15 nekaj je takih manjših vlog, tako da glavna sta seveda samo dva. Manjših vlog je pa kar nekaj, približno polovico razreda bi lahko. Dijake za nastop ni bilo težko prepričati. Jaz mislim, da ja, pa tudi mentorica jih zelo dobro zna zmotivirati, profesorica Nives Križnar, tako da mislim, da jim je bilo veselje predvsem delati z gledališkim tekstom.